Slovenija praznuje Svetovni teden kreativnosti in inovativnosti, 7. konferenco o kreativnosti, ki letos poteka pod naslovom Srečni v službi. Vsak dan od 15. do 21. aprila ob 14:20 na kanalu Pozitivna psihologija za boljše življenje na YouTubu in Facebooku. Brezplačne prijave na www.maratonpozitivnepsihologije.si. Dober večer vsem skupaj in dobrodošli. Tokrat govorimo na 7. konferenci o kreativnosti, o vodenju in komuniciranju v nejasnih časih, prav takšnih, kot so sedaj. Ja, ne? Prav takšnih, kot so sedaj, ko je veliko dvoumnosti, ne vemo, kako reagirati na kakšne stvari. Matej de la Corda bo z nami in bo odgovoril na par tem, kot so recimo, kako psihološko preživeti ekonomsko situacijo in se ne pobiti med sabo, kje najti energijo in motivacijo za prilagajanje na spremembe, na reinoviranje. Kakšne so dobre komunikacije s strani vodij, ko gredo stvari narobe? Lep pozdrav tudi v mojem imenu. To so teme, ki nas čakajo in hvala, da ste tukaj. Vsi tisti, ki želite biti še bolj srečni v službi, sicer po anketi, ki smo jo dali vam v pregled danes in pa prejšnji teden, smo ugotovili, da je 15% izmed vas, ki ste odgovorili, v službi zelo srečnih, polovica srečnih, 28% ne preveč srečnih in 5% zelo nesrečnih. Kar je dobro pri tem je, da veste, da vedno lahko tudi sami vplivamo na to, da se počutimo še bolje, in tudi če ste takrat odgovorili, da niste preveč srečni, hvala, ker ste z nami, kajti mogoče vam bomo pomagali pri tem, da se boste bolje počutili na svojem delovnem mestu ali tem ali kakšnem drugem. Tako da mogoče uvodno vprašanje tokrat za vas, kaj boste naredili, da bi bili še bolj srečni v svoji službi? Meni je pa zanimivo, veš, nekatere reakcije udeležencev, ko smo jim povedali, da organizirava konferenco Srečni v službi, ko so rekli, kako to misliš srečni v službi? V službi si lahko zadovoljen, kako boš srečen v službi? Se spomniš teh? Pravzaprav danes rečejo. Kadroviki in sociologi govorijo o zadovoljstvu na delovnem mestu, kot da je ta happiness at work prepovedan termin v Sloveniji in slovenščini. Midve pravzaprav vidiva zadevo malce drugače in pogumno misliva, da je lahko človek srečen tako v službi kot doma, ravno zato, ker se oboje medsebojno prepleta. Ali se vam tudi pravzaprav prepleta ali pa samo čakate, kot se temu reče, da vam svinčnik pade iz rok in lahko odpeketate domov? Ja, preden da začnemo z uradnim delom predavanja, tudi še povem, da bo z nami Matej de la Corda na koncu in bo lahko odgovarjal na vse naše, mogoče, če se izklopiš, ker nekaj igra v ozadju. Evo. Ja, nič hudega se zgodi. Torej, Matej de la Corda bo z nami na koncu in bo odgovarjal na vsa vaša vprašanja, ki jih kar pogumno postavite v komentarje. Jih spremljamo in bomo lahko v pogovoru z njim odgovorili. In
Ja, zahvala vsem našim podpornikom. Ravno ko sem se pripravljala na današnji večerni dogodek, sem razmišljala, tako sem rekla, spet bomo morali zahvalo povedati našim podpornikom. Pa sem potem pomislila, res kakšno srečo imamo, kajti če pomislimo, ne vem, na kakšna izobraževanja v Ameriki, kako zelo draga so, mi pa imamo to čast, da jih tukaj lahko spremljamo povsem brezplačno, zaradi tega, ker so jih finančno podprli podporniki. Hvala velika iz srca Epilogu, Zavarovalnici Triglav, Telekomu Slovenije, Result, AMZS, Lek Novartis, Salus in pa Geni Sonce, skupaj v sodelovanju tudi z medijskimi partnerji, ki širijo dobro besedo o pozitivni psihologiji in o tej konferenci, Delo, Media Marketing in pa podjetnik.net. Mogoče na tej točki se zahvalim še vsem ostalim našim izvedbenim partnerjem, ko bi vi vedeli, koliko ljudi stoji za tem, da lahko to izpolnimo, tako kot lahko vi v tem uživate doma. Ekipa videolectures.net, to je platforma Inštituta Jožef Štefan za strokovna in znanstvena predavanja, ki so z nami že od januarja 2013. Pa Clipping Ljubljana, ki nas spremlja že od prvega maratona pozitivne psihologije, Studio Ax, New Moment Ljubljana, Sonja Klopčiš in njeno AEIOU voditeljstvo. Če še niste slišali za to, poglejte si AEIOU voditeljstvo ali leadership. Pa Meta Grošelj, ki nam je pomagala trenirati tiste govornike, ki so to želeli. Pa Florentina Baloni, ki so nam podarili res unikatno darilo za tiste, katerim se želimo še posebej zahvaliti. Žito z enim presenečenjem, ki ga tudi čuvamo še, Hiša eksperimentov, Step Institute, Skupina Primera in Umna. Ogromno ljudi se je zbralo, da lahko vi se brezplačno in v udobju svoje dnevne sobe ali pisarne učite, izboljšujete, trenirate svojo razvojno miselnost, svojo agilnost, svoje sposobnosti in veščine motiviranja drugih in upam tudi uživate pri tem. Gotovo. In tokrat smo izbrali 2 dobrodelni organizaciji, za katere zbiramo prispevke. Za Pravno mrežo za varstvo demokracije in za Ekologi brez meja. Vzamite si trenutek. Ja, kar izvoli nas. Ja, hvala. Zato, ker Pravna mreža za varstvo demokracije je novejša organizacija, mogoče je ne poznate. Ampak ustanovili so jo zato, da zmanjšajo razliko v razpoložljivih finančnih in pravnih sredstvih med državo in posamezniki, ki se borijo za človekove pravice in demokratične vrednote. Tako da oni obstajajo zato, da nudijo podporo za uporabo pravnih sredstev za izpodbijanje postopkov in praks, ki so nezakoniti, protiustavni in nedemokratični, kakor so recimo bile visoke globe zaradi javnega udejstvovanja, kazenske in odškodninske tožbe z namenom ustrahovanja, pa grožnje uslužbencev, ki so se odločili spregovoriti, torej vse mogoče oblike zlorabe prava. Proti tem se borijo na Pravni mreži za varstvo demokracije in na ta način z pravnim znanjem varujejo demokratično, odprto, svobodno in solidarno družbo. Družbo, v kateri bomo lahko lažje, sproščeno, zadovoljno in srečno poslovali. Dobro in srečno bomo pa lahko poslovali tudi v primeru, ko bomo znali komunicirati in voditi ljudi. Prepustimo se sedaj predavanju, Matej Delakorda bo in ja, Nastja, roko držiš. Kot vedno ob tej točki ne smemo pozabiti 2 zadev. Doslej smo izdali 1453 potrdil za naša predavanja na 7. konferenci o kreativnosti. Če želite tudi vi dobiti potrdilo, kliknite na spletno povezavo, ki se pojavi na YouTubeu in Facebooku med komentarji oziroma v chatu. Pravilno izpolnite podatke in dobili boste potrdilo. In drugo, če želite, da tovrstna predavanja slišijo tudi vaši sodelavci, vodje, partnerji ali drugi vaši znanci in domači, prepošljite ga, da bo ga pogledal. Predavanje bo trajalo
slabo uro, potem sledijo še vprašanja in odgovori. To uro časa se splača investirati za to, da bi lahko bili še boljši vodje, še boljši podjetniki in še boljši zaposleni. Če nas spremljate na YouTubu, pa kliknite tisti link, da se naročite na naša predavanja, kajti ko so midve zdaj oktobra začeli, sva tako v velikem gibanju, kot je včeraj rekel Marjan Batagele, se bova res težko ustavili in bo to vrstnih kakovostnih vsebin še in še. Oglejmo si sedaj predavanje, evo, in se vidimo pravzaprav čez 45 minut. Zdravo, lep pozdrav. Povabili so me, da z vami skupaj raziščem temo vodenje in komunikacija v negotovih, nejasnih časih, v katerih dejansko sedaj živimo. Rekel sem, ni problema, zelo enostavna tema, več kot 10.000 knjig na to temo napisanih, 1000 konceptov in najboljša točka, kjer lahko začnemo v tej temi, so po mojem lastne izkušnje, tako moje kot vaše, pa da se malo pogovorimo o vodenju in komunikaciji. Jaz sem lansko leto, se pravi nekje marca 2020, začel prvič razmišljati, ali se vodenje in komunikacija karkoli spreminjata pri vodjih v podjetjih, ker sem imel take raznolike izkušnje, kaj se je zgodilo. Jaz kot trener, ki veliko se pogovarjam z vodji in tudi izvajam vodstvene delavnice, sem seveda imel delavnice preko spleta. In kot veste, jaz se pripravim za to delavnico, internet kabel, ORNG povezava, ostra kamera, zgor lepo oblečen, v spodnji trenerka in roža v pravem kadru. Desno, zadnji knjige, da čim bolj učeno zgledam. Mi odpeljemo te delavnico in jaz se res potrudim kot trener, da sem čim bolj interaktiven, čim bolj dinamičen, da čim bolj poudarjam povezanost komunikacijo, ker smo bili mnenja in tudi smo še vedno mnenja, da ko so časi negotovi, nejasni, se je fino čim več pogovarjati, še posebej avtentično. Prvi feedback iz prvega podjetja, mednarodnega, je bil: Matej, pričakovali smo več teorije, več zgodovinskih dejstev, odkje so ti modeli prišli, in jaz sem bil čisto šokiran. Jaz sem bil, mi imamo COVID-19, imamo totalno nepovezanost v ekipi in vas zanimajo teorije in zgodovinska dejstva, ki si jih lahko v knjigah preberete. Se pravi, tu je bil moj prvi dvom in tako vprašaj, kaj se dogaja z vodenjem in komunikacijo. Potem par mesecev naprej, zelo podoben vodstveni trening za eno večje podjetje, zgodba čisto nasprotna. Se pravi, rekli so, Matej, najboljša stvar je bila, ko si nam dal vprašanje, eno iztočnico in si nas pustil same, da se pogovarjamo, delimo izkušnje v teh naših malih virtualnih breakout sobicah, vsi čisto navdušeni. Se pravi, jaz skoraj nič ne naredim, samo nekaj vas vprašam, vi se pogovarjate in vi ste čisto navdušeni. Se pravi, kaj se dogaja z vodenjem in s komunikacijo v teh negotovih, nejasnih časih? Začel sem se spraševati, ali še te vodstvene teorije sploh držijo. Pa dajmo si pogledati eno teorijo, pa malo preveriti, kaj drži in kaj ne drži. Tole je teorija 5 disfunkcij v ekipah, avtor Patrick Lencioni, in gre takole, se pa imamo 5 stebrov, in prvi steber, prva disfunkcija, ki jo lahko opazimo v ekipah, je odsotnost zaupanja. To pomeni, da si sodelavci, kolegi ali prijatelji med sabo ne zaupamo, nismo dovolj ranljivi, si ne upamo priznati svojih šibkosti, napak, ko smo ga kaj posrali in tudi ne znamo prositi za pomoč. Se pravi, ni neke domačnosti v ekipi, v komunikaciji. Če ni zaupanja, če ni te domačnosti, pridemo do druge disfunkcije, to je disfunkcija konfliktov. Da se mi bojimo imeti, bom rekel, konflikt, bojimo se imeti nek strasten pogovor, kaj se nam zdi pomembno, kaj mi mislimo, da je dobra vizija in kaj ne. In če se mi bojimo konfliktov, kar je v Sloveniji precej pogosta stvar, bomo mečkan zakamuflirali, mečkan bomo v celofan zavijali te stvari, debate in dejansko bo ta pogovor filtriran. Ne bo čisto jasna vizija, ne bo čisto jasna perspektiva in je res škoda. In ker mi dejansko nimamo teh konfliktov, teh ORNG strastnih pogovorov, kot jih morda poznajo bolj naše bivše jugoslovanske države, ko se res takoj pove in tudi skrega, če tega ni,
težje pride do neke zavezanosti, da se mi zavežemo nekim ciljem, nekim nalogom, da to naredimo. Se ti zdi, malce brez veze. Če se dejansko res ne moramo zmeniti, potem vi delate po svoje, jaz bom delal po svoje. Če ni zavezanosti, potem tudi ni odgovornosti. Kdo bo potem odgovoren za stvari, ki sploh niso bile res dovolj dogovorjene? In tukaj recimo vodje večkrat začnejo, kdo je odgovoren? Prej pa pozabljamo na to zaupanje, na sposobnost konflikta, na sposobnost zavezanosti. In šele potem, po zaupanju, po sprejemanju konfliktov, po zavezanosti, po odgovornosti pridejo rezultati. Taka enostavna, preprosta teorija, zelo tudi močna, in ko jo jaz predstavim, se pravi na vodstvenih delavnicah vodjem, udeležencem, rečejo, top, res je, mi se premalo pogovarjamo. Pri nas ni domačnosti, mi to res rabimo, dajmo se pogovarjati. In potem jaz rečem, ok, se pravi, vi ste za. Dajmo potem stopiti v bolj avtentično komunikacijo, dajmo biti iskreni en z drugim. In jih vprašam, dobro, če ste to rekli, kako ste zares? Kaj so vaši izzivi? Kako ste? In reče, pa Matej, pa ok, smo v redu je. Pa jaz rečem, ravno kar smo rekli, da se želimo globje pogovarjati, bolj avtentično, kako ste zares? Malo tišine. Matej, pa ok je, le bomo že pregurali. In potem se jaz zavem, da kljub temu, da si mi želimo avtentično komunicirati in tudi tako, da vodimo en drugega in druge ekipe, tega večkrat nismo sposobni. Takrat potem vemo, da je treba vpeljati nek dodaten kontekst, dodatna navodila, neko strukturo, ki nam bo pomagala v podjetju, v družini, v skupini, v organizaciji poglobiti to avtentičnost in neko varnost. In zato ponavadi jaz naredim nekaj takšnega. Z vami bom zdaj delil par v bistvu nekih orodij, metod, ki jih lahko uporabite in po mojem bojo tudi za vas delovale, v mojih primerih zelo dobro delujejo. Kot vidite na ekranu, tole je slika igrišča. Gre za košarkaško igrišče in ko vprašam, kaj vidite, dosti hitro pride debata na Luka Dončića, kako smo ponosni, kako je košarka super šport. Jaz vprašam udeležence, katere skupine vse sodelujejo na tem igrišču. Rečejo mi, igralci so, imamo dve ekipe, ki se borita, ki švicata, komu oddajo komu pod rebre, metite na koš in tekmujete. Rečem, super. Potem imamo še sodnike, imamo medije, imamo pa tudi navijače, se pravi občinstvo, ki je sedelo v tribunah in pa občinstvo, ki spremlja tekmo za TV zasloni. In kaj gledalci počnejo? Kaj vi počnete, ko gledate katerokoli tekmo? Navijate. Kaj se pa zgodi, ko vaša ekipa zgublja oziroma in ne gre tako dobro? Kakšni so vaši komentarji? Komu so naslovljeni? In po svojih izkušnjah vem, da slišim hitro, sudja lopove, on nima pojma, trener tega zameni, le če bi jaz tam bil, ne bilo to čisto drugače, skozi so naši slabi, se pravi samo negativnost, negativnost, negativnost in to podkrepimo s kar dost sočnimi takimi balkanskimi zmerljivkami, besedami, takimi sočnimi. Igrišče je super metafora za življenje in komunikacijo. Poznate ta izrek verjetno po bitki je vsak lahko general? In tukaj vas zdaj vprašam, kolikokrat se mi sami znajdemo na tribuni in komentiramo dogajanje na igrišču? Kako je treba komunicirati v podjetju, kako je treba voditi, kakšni so drugi, ampak to delamo kot gledalci. Mi dejansko ne stopimo na igrišče, ne gremo avtentično v komunikacijo in se skrivamo. In vas zdaj povabim na delavnici v podjetju, tudi zdaj, ko gledate tole, da stopimo na igrišče. Da se pogovarjamo iskreno zares, kako smo v življenju, kako smo v podjetju. In potem ponavadi udeležencem dam nalogo. Pa rečem, imate list papirja ali pa dobite spletni dokument, kjer na prvo stran, pod prvo točko, napišete, kako se vedete na površju. Kako delujete navzven, kako bi vas nekdo opisal kot zunanji opazovalec, vas sodelavec, sodelavka, naprimer učinkovit, vedno točen, vesten, naredi naloge, taka skala, miren, vesel, nasmejan. Pod točko 2 pa zapišite, kako se dejansko počutite. Vaša dejanska čustva v tem obdobju in vse to se dogaja anonimno. Se pravi, papirji niso popisani z imeni in tudi spletni dokument je anonimen.
In ko tole izpolnimo, dobimo pa takole sliko. Kot vidite, pod točko 1 smo dobre volje pa samozavestni, pod točko 2 smo utrujeni, prekurjeni, poln kufer imamo vsega. Zelo velika razlika se hitro opazi. In to vse tako zelo preseneti. Kako da govorimo po eni strani, da smo mirni, izžarevamo neko jasnost, stabilnost, vizijo, na noter smo pa zmatrni, prekurjeni, poln kufer imamo vsega in tudi zamorjeni. In to je tak nek dost pogost, tipičen odgovor, no, ki ga dobim recimo na delavnicah. Ta debata potem sproži šele dejansko debato, kako smo zares. Ljudje tukaj vidijo, večinoma je razlika med našim vedenjem na površju in našim občutjem na znotraj in hkrati pride neko olajšanje. Nisem sam o tem. Ne? Nisem samo jaz tista, ki se tako počuti. In to nas malce pomiri. In šele po takšni vaji, takšnem pogovoru smo nekako mi pripravljeni za resen pogovor. Za avtentično komunikacijo, o kateri govorimo v teh težkih časih. Škoda, da prej tega ne naredimo, ampak včasih potrebujemo dodatno spodbudo. Zdaj, druga spodbuda, ki jo lahko naredite, da kot vodja ali kot sodelavec, sodelavka spodbudite tako pristno, psihološko varno, povezano komunikacijo, je šimfanje. Ne tipično šimfanje, kot ga poznamo, ampak pozitivno šimfanje, se pravi pozitivno upravljanje. Če se spomnite, kako se šimfa ponavadi, šimfa se za hrbtom, osebe ni tam in vedno se ugovarja, kaj nam ni všeč, kaj pri osebi ne cenimo. Zdaj vas povabim v drugo smer in sicer šimfali bomo pozitivno. To lahko naredite tako, da se zberete v skupinice po 3 osebe. Bodi si na spletni videokonferenčni platformi, bodi si v živo, skupinca po 3. Potem se ena oseba obrne s hrbtom v stran, tako da s hrbtom gleda, kaže hrbet drugim osebam, ali pa na spletnem klicu ugasne kamero in mikrofon. Drugi 2 osebi pa se med sabo pogovarjata, kaj cenita, občudujeta, spoštujeta pri tej osebi. In to počneta par minut. In ne boste verjeli, kako močen efekt je to na ekipo, na povezanost, ker mnogi od nas, če že izrečemo pohvalo, je to zelo kratka, v enem stavku, nikoli pa ali pa večkrat pa nismo navajeni, da nekoga, pohvalimo minuto, 2, da res izražamo dlje časa samo dobre, pozitivne stvari, ki jih cenimo. Tukaj pride do joka, pride do res globoke ganjenosti, tudi pri vodih. In po taki vaji potem ljudje spet rečejo, kako je tega premalo, kako mi to pogrešamo. Imate potem še eno vajo ali pa en sistem, eno metodo, ki vam pomaga, kako lahko poglobite domačnost, zaupanje in povezanost. In zdaj so ljudje še bolj pripravljeni, da se pogovarjamo o izzivih, o vodenju, o življenju nasploh. Tretja stvar, ki me vedno znova preseneti, kako preprosta je in kako premalo si jo dovolimo. Ko imam delavnico z vodji in včasih rečem, 10 minut se boste s kolegi pogovarjali o neformalnih stvarih. Vem, da je služben čas, ampak vzeli si bomo čas za eno virtualno kavico in se pogovarjate o stvarih, ki vam veliko pomenijo. In ko vi vidite ta njihov izraz na obrazu, a res, lahko se pogovarjam o stvarih, ki mi nekaj pomenijo, rečem jaz ja, se potem vsi hkrati zavemo, kako premalokrat si vzajemo čas samo, da se malo resetiramo, da se malo oddahnemo, da vodenje in komunikacija ne pomeni samo diranje in pretiravanje in samo delo. Resetirati se. In s temi nekimi 3 zelo preprostimi vajami lahko zelo, zelo poglobimo povezanost in sposobnost to, da se odpremo in komuniciramo, če se pogovarjamo o komunikaciji v nejasnih, negotovih časih. In šele zdaj, vidite, pridemo do tega, da se sploh lahko soočamo z našimi konflikti. Se pravi, šele zdaj smo ustvarili neko zaupanje. To je velika razlika, če smo prej rekli, kako si, rečem, ok, saj bomo že zgurali to korono in to obdobje. Po vseh teh vajah pa pridemo zdaj do tega, zaupamo si, smo domači, pohvalili smo se, smo povezani, šele sedaj se je smiselno pogovarjati o izzivih, o težavah, ki jih čutimo. In te izzivi so lahko kar veliki.
Če se pogovarjamo o izzivih, bi rad naslovil par izzivov, ki jih opažam, sem jih opazil pri vodih predvsem. Že marca 2020 se je začela ena taka močna debata, kako naj vodja komunicira z svojo ekipo. Ali naj pokaže svojo ranljivost, se pravi, ima slab dan, tudi on ne ve, ona ne ve, kako bo z vizijo podjetja, kako bo z ekipo, kako so rezultati, ali naj to iskreno pove, da tudi sam ne ve, kaj bo naredil, kako bomo šli naprej, ali pa naj demonstrira neko jasnost, moč, mir in vse ljudi varno da pod svoje okrilje in jih vodi. Ko se pogovarjam na delavnicah, sta vedno dva tabora. Celo bi rekel, da morda ženske malce bolj preferirate to, ja, bodimo ranljivi, seveda boš povedal, kako si, saj si človek. Na drugi strani imamo pa vodje, kakšna čustva. Tukaj smo, da samozavestno držimo zastavo, krmarimo z barko naprej in skrbimo za ljudi. In potem se lahko vprašamo, kje je zdaj v teh negotovih časih dobro razmerje, kje je dobra formula. Pa vam ne povem eno zgodbo, moja osebno, kako sem se jaz s tem soočal. Sem soustanovitelj enega projekta, enega podjetja in glede na vse debate o covidu, o ukrepih, o cepljenju, sva se z dejansko drugim soustanoviteljem znašla na popolnoma drugačnih bregovih glede mišljenja, aktivnosti, kako bomo delovali. Dosti pogosta zgodba, verjamem, tudi pri vas. Mene je stvar zelo, zelo bolela. Čutil sem se nekako zapuščenega, da ta dejansko soustanovitelj z mano več ne sodeluje, da se umika z komunikacije in sem bil dejansko, kako bi rekel, nekako zapuščen in nisem vedel, kaj naredim. Komunikacije več ni bilo, vsak je delal stvari tako rekoč po svoje in projekt je kazal, kot da gre v dve smeri, kot da tudi lahko se razkolje oziroma da bo nekdo od naju odšel. Razmišljam, kaj lahko naredim. Po eni strani sem bil zelo jezen, zelo tak čustven, hotel sem isto dejansko v nek konflikt se skregati, kako imam jaz prav, pa morda on nima, on je hotel isto, se pravi z nekimi argumenti mene prepričevati. Na kar sem naredil drugo stvar. Zmenil sem se za sestanek v parku in z enostavnimi stavki začel govoriti, kako se jaz počutim. Poglej, počutim se zapuščenega v komunikaciji, čutim, da nisem slišan, to me zelo boli in v bistvu ne vem, kaj naredim. Ta projekt mi je zelo drag, zelo pri srcu, ampak vse skupaj me boli. In ta domačnost, ta ranljivost moja je tudi pri kolegu, pri prijatelju, soustanovitelju sprožila isti odziv. Tudi on se je podobno počutil, tudi zapuščenega, da se jaz umikam, da imam drugo mnenje, da ne ve, če mi lahko zaupa. In šele ta domač pogovor je potem naju spet zbližal, da sva lahko spet postavila neko novo vizijo in začela spet operativno delati za podjetje, za projekt. Tako da iz te zgodbe sem jaz sam zase zaključil, da moč ranljivost potrebujemo oboje. Se pravi, želimo si povedati, tako se počutim, tukaj sem, to so dejstva, ja, kriza je, ampak tukaj sem, da projekt gre naprej, da ga jaz porinam naprej, da nekaj doprinesem. In vse vodje, ki jih poznam, ki podobno komunicirajo, tukaj smo, kaj bomo zdaj naredili, so dejansko zelo uspešni oziroma slišim, da so feedbacki na njihovo vodenje zelo, zelo dobri. Ker je človek pristen, avtentičen, hkrati pa močan v želji, da nekaj skupaj premakne naprej z ekipo. Če se znajdete v tem izzivu, koliko biti ranljiv, koliko biti močan, poskusite biti oboje, ker mislim, da je to najbolj človeško in avtentično. Drugi izziv, ki ga opažamo dejansko, po mojem, da vsi, pa tudi vodje, zelo veliko o njem govorijo, je večopravilnost, preveč stvari, to poznate, zdaj imamo ogromno mailov, notifikacij, klicev, skozi se rešuje ena stvar. Nekateri vodje uspejo biti prisotni in pozorni na sestankih, pri delu in so res tukaj in zdaj. In sodelavci pravijo, da je to nekaj najlepšega, kar lahko doživijo od vodje, da je človek enostavno samo prisoten. Kot jaz z vami, lahko zdaj tule bezlam, lahko pa se ustavim in samo preprosto malo sem z vami. In morda začutite neko drugo kvaliteto te prisotnosti, tudi preko videa, tudi tako se da.
Izziv te prisotnosti pri vodih in pri vseh nas pa je, želimo si je, hkrati pa, ko se toliko trudimo in smo skozi prisotni in pozorni, nas to lahko zelo utrudi. Zato je en glavnih izzivov, ki se zdaj pojavlja pri vodenju ljudi in tudi samih sebe, je sposobnost regeneracije in odpornosti. Ali znam jaz kot vodja čisto človeško poskrbeti zase? Seveda imam procese v podjetju pa v ekipi, ampak ali imam jaz dovolj energije, da sem ranljiv, da sem stabilen, da sem močen? Imam dovolj energije, da sem pozoren in prisoten na sestankih, pri delu, pri izzivih svojih sodelavcev in sodelavk. Ne? Zelo velika stvar. In to v teoriji se mi zdi, da vsi razumemo. Ja, seveda moramo se spočiti, moramo spati, moramo zdravo vesti, nekaj moramo športati, ampak v praksi imamo spet, sej bomo. Ne? Ampak kdaj bomo? In samo dva mini koncepta, ki meni zelo pomagata, da lažje skrbim za svoje ravnovesje. Tole, kot vidite, je taka enostavna gugalnica. Jaz temu rečem preprosta življenjska matematika, regeneracija in ravnovesja. Če jaz čez dan, čez teden, čez mesec v svoje telo, glavo, v svoja čustva dobim toliko in toliko negativnih občutkov, vplivov, rabim na drugi strani pozitivni balans. Rabim na drugi strani v svoje telo, v svoje misli dodati, bom rekel, neke regeneracije, nekaj pozitivnih inputov, če ne bom jaz dolgoročno v minusu. Se pravi, kolikor je stresa, ki pride v mene, toliko potrebujem regeneracije. In po neki taki osnovni matematiki, več kot je stresa, več regeneracije, več rabim poskrbeti, da se dejansko napolnim z energijo, s pogovori, z hrano, spanjem, z dobrimi odnosi. Zelo enostavno po kmečko, jaz mislim, da tole da vsem potem misliti glede bilance. Če je več stresa nasploh zdaj v teh nejasnih časih, kako bomo poskrbeli, da bomo dejansko tudi na drugi strani lažje stvari balansirali. In druga stvar, čist fiziološka, na katero tudi pozabljamo, je, kako sploh stres na nas vpliva. Tole je dejansko slika splošnega prilagoditvenega sindroma, čist po medicini, in poglejmo si, kako smo mi odporni zares na stres. Ko se stres zgodi, se pravi, ko doživimo stres, lahko je stresor zunanji ali notranji, v tej prvi fazi, ta oranžen kvadratek, naše telo gre v alarmno reakcijo, se pravi, se odzove na stres, se začne boriti, odzivati na stres. V tej drugi fazi, rumen kvadrant, to je faza, kjer se telo prilagaja in poskuša stres neutralizirati. In tukaj je zdaj ključna stvar, pozor. Ta rumen kvadrant ima omejeno kapaciteto, kako dolgo se lahko bori oziroma poskuša neutralizirati stres. Če ta faza predolgo traja, se pravi, da mi ne uspemo se regenerirati, pride do tretje faze, to je faza izčrpanosti, utrujenosti, res brezenergijskosti in tudi lahko burnouta. Zato poudarek, naša naloga je, kot vodje, kot ljudje, da znamo poskrbeti, da čim hitreje neutraliziramo stres oziroma da imamo čim več kapacitet, teh antistresorjev, da se lahko soočimo s stresom. In v tem obdobju, ko govorimo nejasen čas, negotovi časi, težki časi, je tega stresa v osnovi več. In naša naloga je, kot posamezniki, kot skupine, kot podjetja, da individualno in tudi kolektivno poskrbimo za regeneracijo. Bodi si doma, bodi si v službi, bodi si oboje. To je en izziv tudi, ki ga vodje, s katerim se vodje soočajo. Takole. En zelo zanimiv izziv, ki ga tudi opažam na delavnicah, tudi pri sebi, tudi pri svojih prijateljih in bližnjih, so pa izzivi kognitivnih pristranskosti. Taka hecna beseda, v angleščini temu rečemo bias. Bias si lahko predstavljate kot neko slepo pego, ki kamarkoli se vi obrnete, je tukaj nekje v zadaj in jo vi ne vidite. In vi ne veste, da se morda vedete, delujete na nek način, ker je to vaš bias, vaša slepa pega. In lahko si predstavljamo to kot nek avtopilot. Se pravi, jaz, glede na to, da so časi negotovi, nejasni, morda bi mogel malo spremeniti neke stvari glede komunikacije, glede vodenja, ampak ker imam to slepo pego, ta bias, jaz lepo spim v mojem avtomobilu vodenja in v bistvu grem in upam, da bo stvar šla v pravo smer. Pa si poglejmo par
teh biasov, ki jih opažamo pri vodjih in je smiselno, da jih poznamo, da v njih spregovorimo in predvsem, da se jih zavedamo. Prvi bias je status quo. Se pravi, pri ključnih odločitvah nasploh človeška narava je taka, da če gre za neko veliko odločitev od podjetja, vas kot posameznika ali skupine, v osnovi bo naša tendenca, da stvari ohranimo takšne, kot smo. Ja, lej, velika stvar, dajmo, pa se bomo že, dajmo pač počakati. V teh časih, ki se stvari tako spreminjajo, ekonomsko, globalno, okoljsko, politično, je vprašanje, če je status quo najbolj primeren. Morda v določenih primerih, da se konsolidirate, da dejansko se ne razpršite preveč navzven, ampak zavedati se tega statusa, da je to v osnovi en glavnih biasov v naših možganih, je zelo pomembno, ker vemo, da nas bo vedno neki bremzali in da se včasih moramo poriniti čez to mejo, čez to, bomo rekel, premico, da gremo naprej. Naslednji bias je potrditev. Mi ponavadi vidimo v svetu in v odnosih to, kar pričakujemo, da bomo videli. Se pravi, nekdo neki se odzove, reče, imam izziv in vi rečete, pa ne, se on skozi neki jamra, sej ni to ta prava stvar. Ker je tako skozi tak. Ker smo se sami sebe prepričali, da je stvar takšna, kot je. A smo res prepričani, da je stvar takšna, kot je? Kaj, če je to samo naš filter, naš bias, da kot vodja morda nismo dosti prisotni, pozorni, kot smo prej rekli, da bi res preverili in poslušali človeka, skupino, kaj se dogaja. Se pravi, ne bodimo tako prepričani, da to, kar vidimo, da tudi tako je. Tretji bias, insiderstvo. Imamo izziv kot skupina, kot podjetje, kot vodja in rečemo, bomo to rešili in-house. V naši hiši bomo že sami, kljub temu, da se nam ponujajo neke priložnosti za sodelovanja, za povezovanja, za partnerstva. Mi smo, oni niso naši, druga firma, drugi trgi, še posebej v Sloveniji smo včasih taki, bomo sami, bomo že nekako zgurali. Spet en bias, ki nam preprečuje morda napredek, komunikacijo, dobro vodenje. Četrti bias, pripisovanje odgovornosti. Zelo pogost, bom rekel, v teh negotovih časih, to je vse zaradi nečesa. A je to korona, a je konkurenca, ali so taki trendi, ali se je nekaj zgodilo. Veliko stvari je posledica korone, drži. Ampak razmišljanje, da je pa samo zaradi tega to, nas pa morda lahko uropa nekih kreativnih, reinovacijskih sposobnosti, da nekaj inoviramo, pivotiramo kot vodja in tudi, da povabimo skupino, da se skupaj pogovorimo, kaj lahko naredimo. Se pravi, spet slepa pega, drug je odgovoren. Ne pa, kje smo lahko mi odgovorni za neko stvar. In zadnja, zelo zanimiva, pretirana samozavest. Kot veste, ljudem se dogajajo marsikatere slabe stvari, od smrti do nesreč, tudi podjetja propada, mi rečemo, drugim ne uspeva, mi bomo že nekako, bomo že zgurali, do zdaj smo, bomo že, pa še na loto bomo zadeli povrh tega. Morda ne bomo, je spet fajn biti, koliko je toliko objektiven in sprejemati, da je realnost takšna, kot je. Stvari propadajo, se spreminjajo in če mi uspemo, bom rekel, se kot vodja zaznavati in spoznavati in se zavedati teh naših biasov, bomo lažje stopali v povezanost, v komunikacijo z našimi sodelavci. Lažje bomo tudi vodili ljudi. Zato je tako pomembno, da se kot vodja ukvarjamo sami s sabo, da se opazujemo, kako delujemo, kateri vzorci nas vodijo in da poskušamo nenehno rasti kot vodja. Ti časi, negotovi, nejasni, so morda najboljši časi, da se poglobimo vase in da najdemo svojo verzijo samih sebe. In če pogledamo še malo podatke in raziskave, tole so podatki enega močnega konzultantskega podjetja Tignum iz marca 2021, katere so pa vodstvene veščine in kvalitete, ki se jih išče, priporoča oziroma se priporoča, da se na njih gradi, da se dela. Pa si jih poglejmo. Gre za trajnostne stvari, ki naj bi bile zelo učinkovite za vodenje. Prvo je miselna agilnost in povezljivost kljub stresu. Se pravi, da ne glede na to, kar se dogaja po svetu, v vašem podjetju, v okolju, da vi znate, da znamo skakati iz točke do točke, jih povezovati, iskati nove priložnosti kljub kaosu, kljub stresu, kljub temu VUCA svetu, ki ga tako radi imenujemo, da je VUCA še bolj VUCA. Se pravi, kje iščemo lahko mentalno to agilnost, prilagodljivost
da povežemo stvari, kot je včasih Steve Jobs rekel, da se stvari potem povežejo za nazaj. To, kar ti želimo povezati sproti in iskati priložnosti, pivotirati, biti inovativen, biti kreativen. Se pravi, mentalna agilnost. Druga kvaliteta, ki se je zelo poudarja vedno bolj, je učinkovita odpornost. Se pravi, performance resilience. Zdaj, resilience zelo težko prevajamo v slovenščino, večkrat rečemo, da je to neka prožna odpornost, da ste vi hkrati stabilni, vzdržljivi, hkrati pa dovolj prožni. In ta resilience se zdaj uporablja v tem smislu učinkovitosti. Kako smo lahko mi učinkoviti v tem, da smo odporni in prilagodljivi. Odpornost pomeni to, da ko se zgodi kriza, negotovost, nejasnost, da se lahko hitro ustanemo, da se lahko situaciji prilagodimo, da iščemo nove rešitve in vse to v smeri vizije in večje učinkovitosti. Tole kot druga kvaliteta novih vodij oziroma vodij tega časa. Potem tretja kvaliteta, prilagodljivost in iskanje novih poti. Že prej smo rekli, da imamo ta bias, vse bo vse v redu, bomo že sami. Negotovi časi, tako v komunikaciji in kot vodenju, so priložnost za prilagajanje in iskanje novih poti. Tako iskanje novih poslovnih poti, kot iskanje novih komunikacijskih poti, predvsem pa iskanje novih poti, kako se bomo pogovarjali in iskali skupaj nove rešitve. Se pravi, ni samo ravna cesta, ampak sprejeti to, da so ovinki in da moramo se temu prilagajati in tudi dejansko prilagajati in hitrost, in kako zavijamo z volanom, in kako skupaj potujemo. Tretja kvaliteta. Četrta kvaliteta za vodje, v tega negotovega časa, samoopazovanje in učenje brez distrakcij. Sem to že prej omenil, se pravi, kako se lahko vodja, ali pa tudi kot človek, vsi smo vodja samih sebe, opazujem skozi dan, kako razmišljam, katera čustva so v meni prisotna, katere potrebe zaznam pri sebi in kako lahko to uporabim v učenje. Da to ni neka distrakcija, joj, kak sem, pa kako razmišljam destruktivno, pa ne, to ni pozitivno. Ne, ustavi se, sprejmi to, telo mi nekaj sporoča, čutim to in to in to. Kaj se lahko iz tega naučim? Kaj mi to sporoča? Kako lahko to uporabim za svojo profesionalno in osebno rast? Kako me bo to naredil boljšo vodjo? Karkoli je ta negotov čas priplaval oziroma naplavil iz mene ven. Super čas za samoopazovanje in tukaj iščemo to moč kot vodja, da to, kar čutimo, sprejmemo in to vzamemo kot nek učen moment. In pa zadnja kvaliteta, ki jo zelo iščemo zdaj v vodjih, je, da je vodja energijski multiplikator za druge. Da ima vodja, ne glede na vse izzive, ki jih ima, da se lahko toliko regenerira, da ko pride v prostor, da ko pride na sestanek, na pogovor, da se lahko nalezemo energije, karizme, motivacije, komunikacije od te vodje. In če razmišljate, ni to tako lahko naloga, biti energijski multiplikator. Zato se zdaj od vodij, ne pričakuje, vabi se jih v to, da res poskrbijo zase, da ste res, vitalni, regenerirani na vseh možnih nivojih. Da potem lahko, ko pridete nekam, res žarite in povabite druge ljudi v avtentičen pogovor, v dobro iskanje novih rešitev, v mentalno prilagodljivost, ker če sami, recimo, niste multiplikator, tudi drugi ne bodo od tega imeli veliko. Recimo, to je teh 5 nekih kvalitet, ki jih iščemo pri vodjih, tudi podatki to kažejo. Zdaj pa si poglejmo, če smo govorili in se spraševali, ali ta teorija vodenja, komunikacije od prej, iz vseh teh tisoče knjig in konceptov, a se je res spremenila zdaj, a se spreminja, kaj je novega in kaj nam govori praksa. Zdaj, iz svojih osebnih izkušenj bi rekel, da ene stvari ostajajo iste. In to je, da je saj zame temelj vodenja in komunikacije avtentičnost in zaupanje. Če vodja uspe sam pri sebi in v ekipi spodbuditi avtentičnost in povezanost, bomo imeli prave debate. Bomo se res soočali s pravimi izzivi, bomo govorili o pravih problemih. In potem iz tega bo lahko potem, kot vidite na dejansko prosojnici, nastala neka nova vizija in zavezanost tej viziji. Zdaj v časih, ki so negotovi, je vizijo kar težko postavljati. Saj ne vemo, kaj se bo dogajalo s svetom, je vizija nujna.
za vodje in da tudi dejansko mi sledimo viziji, se pa težko postavi, če najprej nimamo te zaupnosti, avtentičnosti, če se ne znamo sesti v krog in se res pomeniti, sranje je, ampak kaj bomo skupaj naredili? In zdaj še ena stvar, ki jo pa dejansko tukaj opažam, in potem ta vizija vodi do odgovornostnih rezultatov, pa je, potrebujemo pa tudi strukturo. Če se mi samo usedemo recimo v krog in rečemo, dajmo se zdaj pogovarjati, kaj čutimo. In vi poveste to, čutim se slabo, neslišano, grozno, negotovo, izzivi z šolami na domu, firma propada in bomo vse izbruhali ven. Super. In kaj bomo zdaj naredili s tem? Če mi nimamo strukture za te avtentične pogovore, če ni strukture, ki nas usmerja, kaj bomo s tem naredili, bo lahko ostali samo pri nekem deljenju čustev, kar je dobro, ampak ne morete biti samo tukaj skozi. Zato je neko tako tudi psihološko priporočilo. Posvetimo se temu, kar čutimo. Ja, začutimo svoje izzive, svoje potrebe, potem pa nekaj s tem naredimo. In zato kot vodje, kot dejansko vodstveni delavci potrebujemo strukturo, da lahko omogočimo avtentičnost, povezanost v pogovoru. Struktura. Se pravi, teorija ni za vreči stran, se pa morda malce spreminja z prakso, ki vidimo, in da ta praksa vodstvena, meni saj deluje, potrebuje in tudi vabi od nas več avtentičnosti, več pogovorov in močnejše vizije. Kako naprej kot vodje? Če samo na kratko ponovim. Jaz mislim, da avtentičnost najbolj šteje. Biti takšni, kot ste, takšni, kot smo, najboljša verzija samih sebe. Vsi smo, kaj čutim, da znam to izraziti, in hkrati, ko to izražam tudi svojo vizijo, kdo si pa želim biti. Se pravi, če sem danes v tem negotovem času tukaj in vam povem, takole sem, malo negotov glede prihodnosti, ne vem, kako bo s poslom, bom lahko poskrbel za družino, bo dovolj financ, to dam ven iz sebe. Potem pa hkrati rečem, ampak moja vizija pa je, da skupaj z vami ustvarimo nov projekt, nov posnetek za vas. In s tem bomo premaknili sebe iz tega čustvenega stanja in tudi naš projekt naprej. Se pravi, avtentičnost kot neka zelo močna stvar. Da smo prisotni, ali lahko, ko se med sabo pogovarjamo, da smo res prisotni v občutkih in prisotni z sogovorniki. Ko vodimo pogovor, a smo res tukaj in zdaj, ali pa samo na misli švigajo, sem in tja in begamo. In na koncu vizija. Brez vizije, mislim, to je že čez zgodovino, in vse teorije vodenja tako rekoč ni. Vodja ima vizijo. In to vizijo dejansko govori, vizija se zgovarja v prihodnosti. In ko je vizija tako magnetična, nas povabi, da jo tudi sledimo. Tako da, kar nam jaz želim glede komunikacije in vodenja v nejasnih in negotovih časih, je predvsem to, da si upamo stopiti na igrišče, da švicamo o tem, da smo avtentični in da igramo na zmago. In zmaga je to, da sebe čim bolj izrazimo in s tem bomo tudi najbolj sebe vodili in vodili tudi druge. Hvala za pozornost in lepo se imejte. Ja, se mi zdi, da je Matej opisal vodenje tudi za današnje prihajajoče generacije, ki od vodenja pričakujejo vse manj hierarhije, vedno bolj takšno, bomo rekli, neko pristno vzdušje na delovnem mestu in takšno, kjer lahko pridejo do izraza.
Zdaj, ko si me spomnila na predavanje, ki ga je dr. Ana Kranjc imela pred letom in pol na prejšnjem maratonu pozitivne psihologije. Za tiste, ki je še ne poznate, to je starosta odraslega andragoškega učenja in je rekla, hvala Bogu, prišli so časi, ko ne bo več štelo, kaj si po položaju, kaj si po izobrazbi, kaj si po starosti, kaj si po spolu. Prišli so časi, ko so se piramide porušile, kajti vsi živimo zdaj v vrtincu. In to je lahko tudi odlično, kajti tukaj je rekla, je vse odvisno samo od nas in naših veščin, našega znanja in naših kompetenc. In upam, da vas ni Matej niti prestrašil, niti vznejevolil, če mogoče pri vas še ne živite vseh teh idealov, o katerih govori, ampak vas je spodbudil, da bi jih razvili tudi pri vas. Ja, lepo je povzela Nataša, kjer pravi, da je zelo dobro in strukturirano predavanje, da pa je tale vodja res superman. Tudi jaz včasih dobivam občutek, ko berem različne članke, različne knjige in vsakršno literaturo, da res zelo veliko polagamo na naše vodje. Samo zdaj se pa zamislite, pa ne samo na vodje, tudi na starše. Kolikšen vpliv v resnici res imamo kot starši na svoje otroke in tako pa vodja tudi na svoje zaposlene. In tako kot lahko opisujemo vodje, se morda res včasih lahko sliši superman, vendar na vse zadnje vsi smo supermani. Jaz se spomnim Nastja, ko si enkrat na enem dogodku dejala, da največja kreativnost je tudi takrat, ko si znamo iz dneva v dan na novo zamisliti, kaj bomo jedli. In v končni fazi je to res. Takrat smo kreativni, ko znamo eno tako vsakodnevno stvar na novo izumiti, in da se zavedamo, da nobena stvar ni samoumevna. In tako ni niti vodenje, niti starševstvo, niti kuhanje na vse zadnje. Ja, še posebej danes omenjal je Matej tako imenovani VUCA svet, VUCA. O njem je govoril Voran Skutnik danes ob 2. Kaj to pomeni volativno, negotovo, kompleksno in dvoumno oziroma nejasno je današnje okolje. To ima tudi svoje prednosti. Če svet ni več stabilen, potem lahko mi vplivamo bolj kot sicer. Mogoče se komu zdi, kako je bilo lepo v srednjem veku, izjemno stabilno, kot je rekel Peter Drucker. V 240 letih se njegovi predniki niso rabili naučiti ničesar novega, bili so tiskarji, Drucker. In kdor je bil tiskar v 16. stoletju, je delal skoraj enake zadeve v 18. stoletju. Mogoče ima to prednosti, ampak če si se pa ti rodil, da bi bil kaj drugega kot tiskarjev sin in mogoče tiskar, potem ima pa to zelo veliko slabosti. Tako da ena zadev, ki jih mi hočeva pogumljati, je to, da prevzamete usodo v svoje roke, da postanete tak vodja, ki bo vodil ljudi, ali pa poiščete takšnega vodja, ki je druge, če niste pod sedanjim, s sedanjim vodjem pravzaprav zadovoljni. Tako da seveda je tukaj recimo napisala Andreja, da je v zdravstvu žal hierarhija še vedno močna. To ni edino izmed področji, kjer hierarhija je še vedno močna. Ugotavljamo pa, da je hierarhija manj tam, kjer je zaupanja veliko. Zaupanja je pa veliko, kot je govoril, tam, kjer ljudje imajo skupen cilj. In potem vsak prispeva po svojih močeh k temu. Mogoče povabiva zdaj Mateja. Edino bi povedala, kdo vse še ima skupen cilj. Vsi naši prijazni podporniki, ki tudi želijo živeti v boljši družbi. Tako da na tem mestu bi se znova iz srca zahvalila podjetju Epilog, Zavarovalnici Triglav, ki nas spremlja že od oktobra, Telekomu Slovenija, ki teče z nami maratone, z nami in za vas, podjetju Result, ki zagotovo marsikaj od tega, kar smo danes slišali pri Mateju, že ima, AMZS-ju, Leku Novartis, Salusu in Geni Sonce.
Res najlepša hvala vsakemu posebej, tudi podjetniku.net, ki je objavil Matejev članek, tako da za tiste, ki raje berete kot poslušate, pojdite na podjetnik.net, hvala ekipi Media Marketing in hvala časniku Delo. Zdaj bom pa jaz najprej vprašala Mateja, ali je kdo od naštetih mogoče tvoj naročnik? Da jih preštejem. Ja, mislim, da vsaj 30%. Aha. Ja, delal sem za 4 od ta velikih logotipov, no, že. Bravo. Kaj to pomeni? Jaz sem se naučila, ki tudi delam veliko v organizacijah. Organizacije, ki naročajo izobraževanje, so pravzaprav že odlične organizacije, ki se zavedajo, da lahko še marsikaj tudi izboljšajo. Bolj se je treba bati organizacij, ki ne najemajo dodatnih izobraževanj, ker ta utegnejo plavati v samozadovoljstvu ali pa strahu. Kakšno tvoje izkušnje zadnje leto dni? Kdo so bili tisti, ki so največ prihajali k tebi? Kakšni so bili? Ja, več parametrov bi rekel, da je bilo. Hodili so tisti, ki so imeli kapaciteto, časovno in finančno, da so lahko vlagali v kadre. In pa prihajali so podjetja, ki so zaznali, ki so bili dovolj senzitivni, da so zaznali povečano nezadovoljstvo, padec motivacije in bom rekel slabšo atmosfero. In so se zavedali, da je treba nujno nekaj spremeniti. Se pravi, ta podjetja prihaja do mene, do naše skupine, s katero sodelujem. Se pravi, ljudje, ki zaznajo potrebo, izziv in ga želijo nasloviti, tudi če ne vejo kako. In to mi je zelo lepo, to mi je zelo dobro. Včasih do pokliče pa reče, Matej, ne vem, kaj je narobe, ampak ne štima. Ne sodelujemo, ni feedbackov, kregamo se, a lahko predlagaš, prideš pogledat, se lahko pogovarjamo o tem in to mi je v redu. Ker to ni več ta kataloška prodaja, recimo treningov, dajmo 4 urce nečesa, ampak ljudje rečejo, dajmo prosim se pogovarjati, pa opaziti, kaj je zares težava in potem prilagoditi dejansko debato in vsebino temu. In to mislim, da je prava stvar. Tudi v družini, pri prijatelju, v skupini, ne boš kar pametoval, kaj za narediti. Najprej boš poslušal, kaj je zares, kaj je res bolečina in potem boš stopil naproti, kot starš, delavec, trener itd. In tega več opažam. To mi je super. Spomnil si me na predavanje, ki ga je imel Jani Pravdič v četrtek zvečer, naše drugo predavanje na konferenci, serijski podjetnik, ki je rekel, da je to glavna stvar, ki se jo uči vsako leto svojega poslovanja. Najprej poslušati, potem šele pametovati oziroma sploh ne pametovati. Gospod Batagel je včeraj v 8. zvečer na 6. predavanju konference isto rekel, on uvaja spremembe skozi pogovor s sodelavci. In če se le da tako, da imajo oni občutek, da so predlagali, dali nek predlog. Vprašanje za nas pa je... Hočem noter. To se mi zdi, če se res skromno vprašamo, pa kdo smo mi, da bomo v teh časih, ko so res negotovi, pa ker res nimamo odgovorov, da bomo pametovali. Kako si drznemo pametovati? A ni edino smiselno, pa res iskreno, da rečemo, ne vemo, kako je zares. Vemo nekaj, pa vi veste nekaj, kako se lahko pogovarjamo, da puščamo skupno rešitev. Se mi to zdi zelo taka avtentična drža, da rečemo, ne vem, ampak tudi recimo mi, ko smo neki nosilci, bom rekel, določenih znanj, ampak nosilci, bom rekel, komunikacije, da rečemo, dajmo se pogovarjati, dajmo se poslušati in potem skupaj iskati rešitve. Izvoli, vprosti, kar sem te prekinil. Ne, si točno to povedal, kamor je šlo moje vprašanje. To vemo v teoriji, v praksi pa ljudje reagirajo, ne da bi pred tem razmislili in potem bleknejo in jim je potem žal ali pa se skrivajo. Se mi pravzaprav bolj zdi, da je več ljudje, ki ne poslušajo, so ljudje, ki jih je strah, samo imajo občutek, da ko so vodja, direktor, predsednik, tega ne smejo povedati, predstaviti. Kako za vraga tem ljudem dopovedati,
da se splača ustaviti, da niso sami na vrhu tistega hriba, da stojijo na ramenih mnogih in da se splača te ljudi poslušati. Kako bi jih lahko ustavili in jim to dopovedali? Jaz pri sebi opažam, ne, vsi smo ljudje, ne, imamo slabe dneve, dobre dneve, ne, čutimo razne padce, vzpone. Jaz pri sebi vem, da se moram dejansko zbrcati v rit, ne, in si reči, Matej, kaj si želiš narediti? A si dejansko želiš nekaj narediti, ali boš mogoče malo v drami, pa boš iskal izgovore, pa boš malo bogi. In prav poznam svoje psihofizično stanje, ko sem v neki tej drami, kako je moje telo bolj utrujeno, kako se ne uspem premakniti, kako berem zelo površno stvari, kako nisem zares pri stvari. Ko pa zberem, bom rekel, nek pogum, ki izhaja pri meni, samozavesti, samospoštovanja, ko se spomnim na svoje stvari, ki sem že dosegel, ko dobim ta, bom rekel, nek zagon, ali iz telovadbe, ali iz pogovora, ali iz projekta, potem pa najdeš to neko žilico, vse pa ste malčem neka ta življenjska sila, če hočete, ne? Ko pa to imaš, potem se pa boš lahko pogovarjal, bo zagovarjal svoje stališče, boš rekel, motim se ali pa ne strinjam se z vami, ampak ker imaš sebe, ne? Svoj pač individualnega sebe, ni važno, kdo si, ne? In jaz pogrešam pri sebi večkrat in tudi še posebej v okolici, bom rekel to, imeti muda, imeti jajca, biti, čutiti sebe, ne, človek pa to mislim, to raziskujem, v to verjamem in v tem bi se s tabo pogovarjal. Ne, prevečkrat mislim, da čakamo na avtoriteto, na, bom rekel, hierarhijo, na odgovore in premalo si drznemo dejansko sami raziskovati in tudi komunicirati. Premalo si drznemo tudi ne strinjati, premalo si drznemo priznati sebi, drugo mnenje imam in potem zdržati ta konflikt. Mislim, da smo v Sloveniji tukaj zelo taki še kar konformisti, si ne upamo stvari povedati, nekako pa povezujem to, da nam manjka dejansko samozavesti in samospoštovanja, tega čisto osnovnega ker ko vidim ljudje, ki imajo to, ne, z veseljem se debatirajo, tudi če se ne strinjajo, z veseljem ti povejo, povej mi prosim, kaj ti misliš, dajmo se pogovarjati, ja super. In to pogrešam, no, se pravi, če govorimo o skupinah, bi rekel, na žalost ali pa na srečo se vračamo potem k sebi, ne, v svoj fraktalček in tukaj lahko iščemo svojo energijo in je naša dolžnost, da poiščemo energijo pa nek zagon za učenje, za pogovor, za konflikte, za vizije, za sodelovanje. Brez energije v naših telesih, pa bomo rekel v čustvih, ne, težko, na suho se ne da. Ja. Pogovarjamo se o vodenju in o kreativnosti, govoriva pa o čustvih in avtentičnosti. Upam, da to lahko pravzaprav povežete, ko smo mi sestavljali program za to konferenco, so vedno rekli, da pravzaprav so vsa predavanja bolj namenjena temu, da rahljamo zemljico, v kateri bodo se potem ljudje razcveteli. In dovoli mi, da omenim 2 predavanji, ki sta že bili, pa bi vas zdaj povabila, da jih še enkrat, da pa prvič pogledate. Namreč eno je bilo v soboto ob 8 zvečer o pogumu, ne, tako zelo si omenil pogum ravnokar. In drugo je bilo v petek zvečer, kako poskrbeti, da naši notranji viri ne postanejo ovire. Predavanje magistre Petre Lepoša in pa Liljane Pavkovič. Zakaj vam to razlagam? To zdaj razlagam poslušalcem. Namreč, imejte v glavi teh 12 predavanj sestavljenih na način sestavljanke, ki skupaj tvori celotno sliko, kakšno bi moralo biti okolje. In če imate občutek, da vam zmanjka recimo poguma, če imate občutek, da vas požirajo strahovi, si mogoče pogledajte še te 2 ali pa še kakšno izmed njih. Sicer se pa jaz vrnem zdaj k vprašanju zate, Matej. Pravzaprav si izhajal iz te Lecionijeve piramide iz leta 2002. Ne, to se zdi nedavno, ampak vmes je minilo 19 let in v tem našem VUCA svetu smo rekli, so se stvari res izjemno hitro precej spremenile. Vemo tisti, ki smo bili že takrat poslovno aktivni, takrat se nam je zdelo, kako zelo je divje, ko zdaj pogledamo na tiste čase, se nam zdi, vse nismo nič želeli. Sami postulati, zaupanje, ne, konflikt na temo vsebine, ne osebnosti, zavezanost, odgovornost in usmerjenost k rezultatom,
so pa absolutno ostala. In logično vprašanje je, vedno znova, začne se z zaupanjem. In zaupanje se začne tam, ker zaupam tebi. In smo zopet pri strahu. Kako lahko jaz tebi zaupam? Ja, meni je najlažje zaupaš, če se res dam na ta osebni nivo, ko se jaz upam biti ranljiv, ko uspem jaz podeliti, bom rekel, sebe na tak način, da se ti ali vi v meni varno počutite. To ponavadi pomeni, da sem jaz iskren ali pa avtentičen do svojih neavtentičnosti. Da tudi priznam, bom rekel, svoje spodrsljaje, da priznam svoje napake in kje sem ga pač polomil. In ko dejansko ljudje potem en drugemu povemo, vsi delamo napake, vsi smo krvavi pod kožo, se zbližamo. V teh, bom rekel, pristnih, težkih trenutkih. Se pravi, kako lahko jaz začnem, je ne, da rečem tebi, Nastja, zaupaj mi, to je tvoja odgovornost, ali pa to moraš, da se bomo boljš razumela, ampak da ti pač povem neko svojo zgodbo in pač upam lahko potem, da ta zgodba te nekako povabi, da tudi ti meni pove svojo zgodbo, ki je pa, bom rekel, pristna, morda tudi ni najlažja, ni tista epska, jaz heroj, Superman, kot je rekel prej omenil, nekaj takega, ampak v tem smislu, padam vsak dan. Vsak dan imam dvome v sebe, v svoje projekte, ampak jih premaguješ. In če vam več tega povem, verjetno se boste lahko s tem lažje poistovetili in potem tudi upam, da mi bolje zaupali in jaz vam. Blanka je prej začela s paralelami tudi z šolstvom in družino. In se mi zdi, da tam še bolj kot v družinskih, kot v poslovnih okoljih vidimo, da imajo učitelji občutek, da morajo biti avtoriteta, avtomatično, da ravno skrivajo svoje ranljivosti, mogoče tudi zdravniki, recimo starši, bolj kot naredijo napako, bolj se naredijo velike. Kaj hočem reči, potem pa otroci odrastajo z tem občutkom, raje se skrijem, raje se naredim nevidnega, raje sem med sestankom tiho, pa potem klevetam za hrbtom, v menzi, ki jo imamo. In mislim, da ravno na tem področju moramo še veliko storiti, ne samo poslovno okolje se vsaj uči, drugo pa ne, ampak da greva naprej, ker vprašanja pravzaprav letijo. Tu je eno zanimivo vprašanje, kako se znebiti negativcev, tistih, ki podirajo zagnanost, kreativnost, nove ideje in nove izzive? Težko je vprašanje. Čeprav citiram, kako se znebiti, je bilo vprašanje. Znebiti, se pravi, ne jih povabiti, ampak kako se jih znebiti. Če se želite znebiti negativcev, pejte v drugo okolje, se vi odstranite. Če je vprašanje, kako se jih znebiti, ali pa če ste pač vodje, jih pač odpustite. Zdaj radikalno odgovarjam, ker je bilo tudi radikalno vprašanje zastavljeno. Če pa bi bilo vprašanje drugače zastavljeno, se pravi, kako mogoče, prej je bilo vprašanje v zdravstvu, kako pa ne proti hierarhiji, tam pa res nimamo moči. In je res, so sistemi, ker ste res bolj omejeni. In jaz takrat nekako vedno stavim, pa to so zdaj, niso lahki scenariji, res niso lahki, so zelo težki. Vedno scenarij na nek coaching mindset. Se pravi, čutim, da nimam moči v hierarhiji, po meni teptajo, hodijo, me ne spoštujejo, imam nizko plačo, delam trojizmensko službo, utrujena sem, res imam poln kufer vsega. In najprej rečemo, drži, vse drži in se strinjam. Dejansko to je lahko realnost in mi je žal, da je taka realnost. In kljub temu potem pogledamo, kje lahko najdemo pozicijo moči, točke moči, lastne in kaj lahko naredimo, da se to spremeni. Se pravi, mene zanima v najhujših primerih, tudi če so to dejansko res, bomo rekel, težke razmere, od naravnih katastrof, vojn in to, od kje bomo iskali moč, da se vprašamo, kaj lahko naredimo. In potem jaz poskušam ljudi vedno rečem, vse drži, gospa ali pa gospod, sočustvujem z vami, kaj lahko naredimo. Ker vidim, da imate še neko jezo, neko moč, se pravi, ko imam bolečino, ko imam jezo, je še neka moč. Človek ni obupal. Če se lahko jeziš, imaš energijo. Če si zombi, potem si že lahko odpisan. Se pravi, če vidite, da je tam neka strast v ljudeh, ne vem, samo iti v ta coaching mindset. Kaj bomo naredili? Kje so močne točke? Kaj je potencialna rešitev? Lahko skupaj razmišljamo in poskušamo počasi preusmerjati tok
je to traja, ni lahko, ful živcev gre, včasih vi vam padete, ampak jaz verjamem, da je to pač pot, no, ki se jo splača vsaj trudi zasledovati. Podobno, ampak ne tako zelo drastično vprašanje, pa je, kako preseči razlike v opravljanju obveznosti med sodelavci in kako doseči večjo efektivnost sodelavcev, ki odlašajo z izpolnjevanjem plana, pa nimaš nekega finančnega vpliva na to. Jaz bi rekel, obstajata v moji glavi trenutno v tej sekundi dva pristopa. Eno so, bom rekel, pogovori, pa se lahko mi usedemo in pogovorimo, ampak to ni pogovor, kot ga imamo včasih v Sloveniji, ne? Ali pa, kaj jaz poznam. Mogoče sem opazil, da mogoče ti nisi čisto najbolj mogoče učinkovit, a bi mogoče lahko, prosim, čez 2 meseca poskusil tisto tabelo dodati 2 stolpca. Mislim, to je tako zavito v celofan, ne, da mislim, človek je že nehal pri drugem mogoče prijazno, če bi ti nekaj naredil, ne, poslušati nehal. Ne. Se pravi, če želimo nekaj nasloviti, a smo lahko konkretni, opazil sem, da ne izpolnjuješ svojih nalog, predlagam ti, da poskušiš to in to, lahko to poskusiš in mi javiš, kako je. Zdaj, če nimaš dejansko avtoritete, bom rekel, je pa spet vezano na našo osebno samozavest. A si jaz upam, ker vidim pač, da me nekaj moti, biti tukaj samozavest in povedati, mene tole moti, mislim, da to ni učinkovito, lahko poskušamo kaj drugega. Kaj predlagaš, a pa jaz to predlagam. Se pravi, imeti spet jajca, da poveš. To je eden, bom rekel, pogovor, ampak tak, z jajci pogovor, no, iskren, direkten, brez ovinkarjenja. To lahko deluje, ker tudi šokira malo ljudi, ne, in tudi nas. In vem, da je ta pogovor težek, ker nas spravi v pozicijo, da se bo nekaj spremenilo, ti boš šokiral nekoga, ampak s tem pač prekineš ta status quo, to melanholijo, ne, v okolju. Druga pot pa je, po mojem, je pa vpeljava nekih agilnih metod, struktur, ne, lahko so to digitalne strukture, lahko so agilni formati, ki pa dejansko človeka povabijo ali pa ukvirijo, da je bolj učinkovit. Se pravi, konkretno bi to pomenilo, damo nalogo en dan in ti jo štopamo. Recimo se mogoče zveni tako zelo diktatorsko, ne? Ampak damo mogoče vsem zaposlenim nek tak playful izziv, rečemo, ok, zdaj pa delamo to in sistem vam bo zabeležil, če ste vdali, na primer, vaš report do takrat. Se pravi, z tehnologijo, z igrifikacijo mogoče porineš, ne, človeka v drugo strukturo in mu prekineš ta njegov, bom rekel, ne vem, zdolgočasen mindset in način dela. To dvoje bi saj jaz poskusil, no. Zanimivo. Povej, kaj ti meniš, ali letna ocena zaposlenih te bolj motivira ali demotivira? Odvisno, kakšna je. Kakšna bi bila taka, ki bi jih motivirala? Ja, glede letnih razgovorov pa razvojnih pogovorov, no, mislim, da je zelo pomembno, da človeka zaposlenega povabimo, da najprej sam oceni, ki je močen. Ne, to se mi zdi, prosim, Nastja, če smo mi na letnem pogovoru, ne, na kaj si ponosna v lanskem letu, kaj si res dobro dosegla, ne? In mi ti poveš, tukaj začneva. Ne? In potem bi šele recimo kot vodja šel čez neke projekte, ki so morda bili ne tako učinkoviti, in bi te spet vprašal, tole so rezultati, Nastja, kaj lahko izboljšava? Kje se ti vidiš, da lahko mogoče narediš korak naprej? Kaj si ti želiš? Se pravi, poskušal bi dati odgovornost, ne, in neka samo vprašanja na osebo. In to mislim, da je motivira, ker potem oseba prevzema, ne, odgovornost, sama sebe sprašuje, kaj si želi, kaj lahko izboljša, in tudi jaz vidim, a žari ali ne. Če pa jaz samo rečem, Nastja, tole ok, tole ni ok, bolj se potrudi. Ja, verjetno ne boš motivirana, no. Teda, odvisno od načina, kako se pogovarjam. Hvala. Imamo pa zdaj še 2 vprašanji, tako malo nostalgični, ne? Češ, Super. kako komunicirati z nadrejenimi glede dela in dopusta, ker se je prej vse lahko dogovorilo, zdaj pa nič več. Ja, težko vprašanje spet. Mislim, da je razlika ta VUCA sveta, nestabilen svet. Ljudem je težko, ne, verjetno, nekoč smo bili zmenjeni, grem na dopust 15. in potem je 2 tedna ni. Danes se pa 14. zvečer zgodi, da nujen projekt in nekdo ga mora opraviti. Kako komunicirati z nadrejenimi v realnosti? Ja, zelo pomaga, zdaj, če imamo in, bom rekel, recimo asertivnega sogovorca na strani zaposlenega in asertivnega govorca na podlagi vodje, ne.
Kako bi jaz poskušal komunicirati, ne, je, da bi povedal vodji, da si želim dopusta, oziroma to, da sem to planiral s svojo družino takrat in takrat, in vprašal, kakšna je možnost. Ne? In potem vodja mi lahko odgovori, da te ni možnosti. Ne? Se pravi, ni, imamo pač urgenco. In moja naloga tukaj je, ko dobim prvi ne, da vprašam, kaj so alternative. Se pravi, kako pa lahko najdemo morda skupaj alternativo, ki podjetju ustreza in meni ustreza. In potem iščemo neko skupno pot. Spet pozor, potrebno je biti, bom rekel, tukaj stabilen, ne, pri sebi, samozavesten in imeti vizijo. Želim si odmor svojo družino, na dopust. In poskušal bom v tem tednu, morda imam že karte rezervirane, pač poskušam, ne bom dejansko potem šel v nek konflikt, če se to ne zgodi, ker tudi podjetje, morda res jaz ne poznam vizije proizvodnje ali pa procesov in so morda res nujni in se me morda res rabi zaradi, bom rekel, odgovornosti ali pa kompetenc, ki jih jaz imam v tem času. In je to fino, da se tega tudi zavedam. No? Se pravi, iskal bi vmes. Morda mi ne uspe, morda mi uspe, žal tukaj ne morem. Že da vsaj ne vzbudim jeze na obeh straneh, ki lahko sproži vojno. A ne? Tako. No, drugo nostalgično je podobno. Pred 20 leti smo še uživali v službi, držali smo skupaj, sedaj pa je vsak za sebe in vsak bi drugega potopil. Kako shajati zdaj s takimi ljudmi? Hita so sicer tale nesplošno konkretna vprašanja. Okay. Jaz bi se tukaj vprašal najprej, kako to, da sem se v takšnem okolju znašel. Ne, se pravi, zakaj sem še v tem okolju, če res čutim neko zahrbtnost? Ne? Zakaj tukaj sem še? Morda sem zaradi varnosti, morda nisem sposoben, pa res potrebujem to zaposlitev, zaradi materialne varnosti. In potem bi razmislil, ok, spet coaching mindset. Ne? Če je to v mojem okolju službenem, zahrbtnost, šimfanje, obtoževanje, res slaba energija, ok, kaj lahko jaz naredim? Kje je moja odgovornost, kaj lahko jaz naredim, da se dejansko da meje postavim, da prosim za premestitev, da zamenjam službo, da komu meje postavim dodatno, ne? A se razjezim, ali poskušam se zmeniti za delo od doma večkrat, ali da se manj s to osebo družim. Ne? Se pravi, spet bi iskal variante, skoraj kreativno že, ne? Kaj je v moji moči, kaj je moj vpliv, in s tem upam, da mi da to dodatno samozavest in pa motivacijo, ker jaz vplivam lahko na neke stvari. Ne morem na vse. Ne? In bi iskal tu. Če res ne gre, bi poskušal potem zbrati energijo, ko govorimo o regeneraciji pa stresu, za dodatno učenje, usposabljanje, dobiti nove kompetence in iskati magari novo službo. Če res to ni ok za mene. Ne? Šel bi pač naprej. Govorimo torej o tem, da pač vseeno jaz sem tisti, ki prevzemam svojo usodo v svoje roke. Hecno je, ne, kako malokrat to odraslim ljudem pade na pamet kot neka možna rešitev. Vedno se mi zdi, da čakamo tega princa na belem konju, ki bo padel iz nebes in nas odrešil, in nostalgično se oziramo v preteklost. Ponovila bom, zapisala sem si jih, 5 kvalitet vodje za prihodnost, serijsko miselna agilnost in povezljivost kljub stresu, učinkovita odpornost oziroma rezilientnost, prilagodljivost in iskanje novih poti, samo opazovanje in učenje brez distrakcij ter biti energijski multiplikator za druge. Zveni super, ne bi znala na pamet napisati, na pamet povedati, če ne bi prebrala. Če nekdo začne danes kot slab vodja, pa se odloči biti vse to supermensko, kar sem ravnokar prebrala in povedala, kaj misliš, koliko časa je potrebno, da to lahko pri sebi razvije? Nekaj zagotovo, odvisno pa, kakšno podporo ima. Ne? Se pravi, če je v družini ali v podjetju ali v okolju, ki ga spodbuja pri tem, lahko gre to zelo hitro. Se pravi, če sem jaz v podjetju, kjer se mi dogovorimo, da imamo učinkovite sestanke, da tudi, bom rekel, se zdravo prehranjujemo, da omogočamo en drugemu morda neko telovadbo, neko sprostitev vmes, in tudi, bom rekel, en drugega držimo za besedo, recimo za odgovornost. Rekel sem, da bom to naredil. Morda imamo strukturo agilno. Po SMS-u si vsakeč si pošljemo
3 stvari, ki jih res hočem končati. Če imamo vse to, da je to zelo hitro, če nič od tega nimamo, se moram jaz sam matrati, ne. Moram jaz potem sebe motivirati, imeti disciplino, zdravo jesti, dobro spati, drugi pa morda so vse kontra in se moram proti temu še boriti. Se pravi, bi pa jaz zdaj opažam pri sebi, ne, ker tudi ogromno delam, ne, jaz se vedno znova vračam k osnovam. Bom rekel, zdravje, spanje, hrana, počitek, koliko imam jaz dejansko energije, koliko sem jaz lahko res multiplikator tudi za ideje in delo, ki ga delam. Če jaz nisem spočit, žal mi je, jaz ne bom produciral. Oziroma bom produciral tako malo, ma saj je dosti dobro. Ma v redu je, a veš, ne, ker ne zmorem več. Se pravi, jaz opažam, da pri vodjih je vedno več debate dejansko o počutju, ne, pa je dejansko meditacija v smislu, kako jaz umirim svoje misli, ni to zdaj neka, ne vem, new age-ovska stvar. Hrana ni zdaj neka hipijevska stvar, dajmo jesti samo veganske stvari, ampak ne, kaj lahko jem, da moje telo čim manj obremenim, kako spim, ne, zelo pomembno, kako čustvujem, a sem jaz iskren, upam povedati, ja, tudi v smislu učinkovitosti. In jaz mislim, da tukaj je naša naloga, no, kot vodje svojega življenja, kako poskrbim, da imam jaz dovolj energije, ki jo potem zavestno poskušam usmerjati, čim bolj fokusirano. Se pravi, delam tukaj preboj, delam to, delal bom to, je energija, rabim nekaj dobiti. Ne? Je pa to zdaj velik izziv v teh časih, ne? Ker energije nam primanjkuje, glede na vse, bomo rekel, izzive, ki jih imamo družbeno gledano, ne? Ni lahek čas za imeti energijo. Se moraš res potruditi in bomo rekel, že skoraj zavarovati, ne? Da imaš ti, bomo rekel, nek tempelj miru doma, pa neko telovadnico, da se treniraš. Ne? To so se metafore, templji, telovadnica itd. Ja, hvala ti. Jaz sem pa medtem poškilila na chat in vidim Sonja Klopčič nas je spomnila, da najboljše, največje motivatorje po knjigi Dana Pinka Zagon piše smisel, avtonomija in občutek mojstrstva. Jaz to, ko ljudem razlagam, še raje rečem kar 3 S. Prvi S je za smisel, drugi S je za samostojnost in tretji S je za samoizpopolnjevanje. In verjetno je to tisto, česar bi bilo, kaj bi se morali posamezniki zavedati, da morajo vplivati pri sebi, zato da bodo lažje potem imeli okoli sebe tiste ekipe in tiste vodje ali bili takšni vodje, ki bodo z veseljem čakali vsakega ponedeljka, če tudi je predavanje na primer ob 8 zvečer, a ne pa se temu izognili. Jaz bi zaključila z tvojimi 3 točkami, kako naprej. Si rekel, biti avtentičen, biti to, kar si, biti prisoten, biti tukaj in zdaj in imeti vizijo, torej vedeti, kam hočeš. In če zdaj to povežem s teboj, kakšna je tvoja vizija, če si čisto avtentičen in govoriš zdaj zase? Evo, ravno danes tak čuti meni tak konflikt v samem sebi, ne, ker se veliko ukvarjam z ljudmi in kakorkoli obrnem, je vedno ta COVID zgodba, ne. Kaj verjameš, kaj ne verjameš in kdo je v katerem taboru. In moja vizija je, da bi jaz uspel in tudi ostali, da bi uspevali povezovati ljudi. Jaz si res želim, da bi znali biti nekje vmes med vsemi resnicami in se poslušati in iskati skupaj rešitve. Najbolj grozno mi je, da vidim, da so ljudje, ki so prej sodelovali, zdaj na nasprotnih bregovih in si z argumenti obmetavajo, kdo ima prav in kdo nima prav. Vmes pa v bistvu nam propadajo podjetja, propadajo družine, propada država. In če si jaz kaj želim, če je moja vizija, da bi bili psihološko tako močni in sposobni biti pri sebi ranljivi in tudi sposobni sprejemati dejansko druge argumente. Se pa tudi sebi želim, moja vizija je, da lahko sprejmem še tako nek absurden pogled nekoga, ga pogledam in se pogovarjam o tem in upam, da potem nekje najdemo skupno pot. To je moja zelo taka idilična vizija, zelo težka vizija, ker vedno padem, vedno se zaletim v neke, bom rekel, stene in boli. Ampak to je moja vizija, no, da bi dejansko znali skupaj razmišljati, ker vem, da si Debonova učenka, ne, kako bi lahko mi lateralno v isto smer razmišljali, pa malo preskakovali, ne, to in se res spraševali, kako narediti neke stvari boljše. Ne.
To. Ja, moram priznati, da vse rešitve vseh situacij se skrivajo v Debonovih orodjih. Zahtevajo pa par let učenja, verjetno vsaka izmed njih, ampak kakorkoli govorimo o tebi in najprej sem hotela reči iz tvojih ust v Božja ušesa. Potem pa sem se spomnila, če rečem Božja ušesa, to spet pomeni, da obljubljam, da bo nekdo od zunaj zrihtal. Tako da bom rekla, iz tvojih ust v možgane in roke vseh nas, da bomo že jutri začeli s tem povezovanjem kljub vsej raznoličnosti, vsej drugačnosti, vsemu pravzaprav dopolnjevanju, ki je med nami. In povej. To je ena vizija. Potem imam še, zraven imam še drugo vizijo, ki je pa zelo, ker kar se zavedam, no, eno se je pogovarjati in se razumeti, drugo je pa delovati. Ne. Se pravi, vizija, ki gre skupaj s tem je, jaz se lahko tukaj pogovarjam, lahko sem motivacijski, ne, ampak na koncu, kje smo mi karkoli predstavili. Ne. In kar si želim, kaj je tudi moja vizija, recimo za širšo skupnost, ne, kje smo ti delavci, da potem kar rečemo, zagrabimo, ne, zelo konkretno, zelo preprosto in nekaj naredimo. Ali bodi si se zmenimo, pa nek projekt naredimo, ali podpišemo nekaj, skupajmo jarek, se pravi, da je neka akcija speljana. To je dejansko najbolj v sreči, se pravi, ne bi rad bil samo komunikator. Rad bi bil dejansko delavec, ki za svojimi rokami, iz svojih besed da v roke in nekaj sproducira, kar potem drži ali prostor, ali nek projekt za boljše sodelovanje. No, se pravi, to si želim. Dobre komunikacije, pa dobrega dela. Evo, kot bi rekel Debono, I construct, therefore I am. Tako, dragi gledalci, to je bil naš zlati Matej Delakorda z enega zornega kota. Če vas zanima še njegov drugi zorni kot, pa pojdite na stran našega medijskega podpornika videolectures.net in tam vtipkajte 4. maraton pozitivne psihologije, kjer je pa govoril precej drugačne zgodbe, precej bolj osebne zgodbe o moških vsebinah. Tako da zdaj imamo že toliko predavanj posneti, da se vam splača že iskati tiste vsebine, ki se pišejo točno vam na kožo. Ura je pa toliko, dragi Matej, da se moramo posloviti. Hvala ti tudi za naše tokratno odlično sodelovanje. Ko gledam naše, recimo Klavdijo je rekel, lepo je to poslušati, vse se sliši tako zelo enostavno. Tako da res lahko je enostavno, če si sami ne zakompliciramo. Mogoče je bilo to fajn, če bi ljudje imeli v glavi. Tako da res, najlepša hvala. Jaz pa zdaj povabim samo še Blanko, da se skupaj posloviva. Eden od načinov, kako lahko vi prispevate k boljši družbi že zdaj, je, da kliknete na pravno mrežo za varstvo demokracije in nakažete nekaj denarja za njihovo delovanje. Drugo je, da kliknete na Ekologi brez meja, ki so že danes začeli za svojimi akcijami, kajti v četrtek je svetovni dan zemlje in verjemite mi, noben denar na svetu nam ne bo koristil, če ne bomo imeli čiste vode, čiste hrane, čistega zraka. Tako da lahko imamo najboljše službe na svetu, če nimamo okolja, v katerem jih imamo, nismo povezana družba in dokler nismo povezana družba, nismo srečni v svojih službah pravzaprav. Tako, Blanka, kako se je tebi zdel tale najin pogovor, kakšna zanimivost, ki si jo vmes pomislila? Jaz sem imela en cel miselni tok o tem, kako resnično ustvarjamo nekaj večjega, tukaj eno celo zgodbo in kako se zlagajo kamenčki, da v resnici govorimo o kreativnosti iz tega osebnega vidika in sem prav vesela, da ne govorimo samo o orodjih, ampak da se v sebe poglobimo, ker se mi res zdi, da je v tem ključno. In s tem smo zaključili današnje predavanje, jutri pa je nov dan in nadaljujemo s tednom kreativnosti in inovativnosti. Z nami pa bo dr. Jure Knez, slovenski priznani podjetnik iz Devesofta, ki bo govoril o svoji zgodbi, in pa Nina Dušič Hren bo zvečer. Če verjamete, da je prodaja lahko prijazna, ali pa če ne verjamete, pridite, zagotovo vas bo navdušila.
Hvala in nasvidenje torej jutri na predzadnji dan Svetovnega tedna kreativnosti in inovativnosti. In srečno! Rečemo jim mali podjetniki, vendar so vse prej kot mali. To so ljudje, ki so usodo vzeli v svoje roke in se podali na trnovo pot, tlakovano z neizprosnimi izzivi trga. Morda nimajo velike pisarne, imajo pa veliko idej. Včasih niso ljudje veliko besed, a zato veliko dejanj. Morda nimajo največjega avta, ali pač dobro vedo, kdaj prositi in kdaj biti neizprosen. Predvsem pa vedo, kako iz malega narediti veliko. Če srečate podjetnika, ki tudi v najtežjih trenutkih verjame vase in v svoje sanje, ter z njimi preživlja družino, ohranja streho nad glavo in gradi kariero, mu nikar ne recite mali. Oni so veliki podjetniki. Veliki podjetniki imajo velike izzive in partnerja, ki imajo enostavne rešitve. Odkrite jih na telekom.si / podjetniki. Poslujte enostavno, poslujte digitalno. Telekom Slovenije. Slovenija praznuje Svetovni teden kreativnosti in inovativnosti, 7. konferenco o kreativnosti, ki letos poteka pod naslovom Srečni v službi. Vsak dan od 15. do 21. aprila ob 14:20 na kanalu Pozitivna psihologija za boljše življenje na YouTubu in Facebooku. Brezplačne prijave na www.maratonpozitivnepsihologije.si.